vez que es un cinco con una cinta y la que ya no es todo. Hvala predsedstvo, poštovani kolegi, osjećam se kao da bi učio pred redovnicom. Prvi redovi su prazni, a poslednji. Bila bi dobra ako bi došli svi naprijed, bila bi komunikacija bolje. Ovako završalo od početak, a sad mi dozvolite, nadaljujem u slovenskem jeziku. Govoril bom o situaciji jezikovni u Sloveniji. Danes, vrijedno, ni človeka, ki bi na prvi pogled pomislil, da slovenščina ni enotni knjižni jezik. Vsako govori o slovenščini, reče, knjižni jezik, ena slovenščina in knjižni jezik, 8 naričnih skupin, 50-60 nareči pa na stotine govorov. Ampak v preteklosti ni bilo tako. Slovenski knjižni jezik je enoten šele od sredine 19. stoletja, od takrat, ko je prišlo do pognanja narodov in ko se je ob spremembah znotraj Avstro-Ogrske za, kot so rekli, nezgodovinske narode nekaj malega spremenilo in so dobili nekaj več pravic, kot so bili do takrat. Pred tem pa so na slovenskem ozemlju obstajali vsaj dve knjižni normi, ki sta tesno povezani z naselitvenimi tokovi prednikov slovencev, ki so prišli na to ozemlje. Zgodovinarji domnevajo, da se je to zgodilo proti koncu 6. stoletja, ko so današnje slovensko ozemlje naselili slovanski predniki, prihajajoči iz zahodnoslovenskega prostora in druga svet, ki je prišla iz jugovzhoda. To zgodbo smo potem tisti, ki raziskujemo zgodovino v slovenskem prostoru prenesli na alpski ter podonavski oziroma panonski prostor.